Je pa znano, da se jurjevanje vrača v jurjevansko drago. Malo smo koncept jurjevanja morali spremeniti, mislim, prilagoditi željam občanov, seveda tudi infrastrukturnim in ostalim projektom, ki tečejo v mestnem jedru. Tako da bo jurjevanje, glavni del jurjevanja bo v jurjevanski dragi. To je odločeno. Program pa še ni v celoti usklajen, pravi Kavšek. Računam, da bo v kratkem to na internetu, tudi sam sem to danes opazil, moram reči, sem bil malo presenečen in sem govoril z organizatorji, ki se pač v imenu občine profesionalno ukvarjajo z organizacijo jurjevanja, tako da bomo to v kratkem uredili. Nam je po včerajšnji seji občinskega sveta zagotovil župan.